I
Nekateri tvoji dobri znanci, lahko rečem, da je med temi tudi veliko tvojih prijateljev, smo se v teh za Slovenijo pomembnih časih zbrali, zato da ti predlagamo neko novo aktivnost. Zbralo se nas je 26. Podpisali smo ta naš predlog, ki ti ga bom sedaj prečitala in upam, da boš ta naš predlog sprejel. Mogoče s težkim ali pa z lahkim srcem, vendar naša želja je, da ga sprejmeš. Poleg tega predloga, ki smo ga vsi podpisali, pa bo naša častna meščanka tebi prebrala še en svoj predlog. Ampak najprej ne preberem tega, ki smo ga podpisali, ki ga je podpisalo 26 tvojih prijateljev. Podpisani državljanke in državljani Republike Slovenije, doma na različnih področjih družbenega življenja, od gospodarskega in akademskega, prek kulturnega in znanstvenega, do duhovnega, političnega in športnega, tako današnji aktivni snovalci kot nekdanji odločevalci o slovenski stvarnosti in prihodnosti Slovenije, smo se v času težke gospodarske in družbene krize odločili za nenavadno, vendar ne nepričakovano potezo. Predlagamo ti, Zoran Janković, župan mestne občine Ljubljana, da se odločiš za sodelovanje na bližnjih parlamentarnih volitvah. Slovenija ta čas potrebuje pragmatično vodenje, osredotočeno na reševanje ključnih gospodarskih, finančnih, socialnih, okoljskih in razvojnih vprašanj, razbremenjeno političnih in ideoloških razhajanj in vračanj v preteklost. Vaše izkušnje z vodenjem enega največjih gospodarskih sistemov v državi in vsakodnevni vrvež v življenju prestolnice, ki je postala mesto prijazno svojim meščanom in njenim gostom, sta ključna argumenta, s katerima podpisniki utemeljujemo svoj predlog, da se angažirate in se skupaj z državljani s podobnimi hotenji lotiti snovanja varne prihodnosti naše države. Verjamemo, da boste znali izbrati ob sebi visoko profesionalne ljudi, ki bodo suvereno obvladali svoja delovna področja in skupaj z vami oblikovali verodostojno in učinkovito vladno ekipo. Verjamemo, da se bo naši pobudi pridružilo veliko državljank in državljanov Slovenije, ki omahujejo, ali naj se udeležijo volitev in komu naj zaupajo svoj glas v prepričanju, da ne bo izneveril njihovih pričakovanj in da bo hotel in znal povezati vse tiste dejavnike, ki si v sedanjih razmerah, tako na strankarskem kot civilno-družbenem prizorišču prizadevajo za iste cilje. Nimajo pa realne moči in možnosti, da jih sami uresničijo. Tako bodo volivke in volivci, ki od upravljavcev države zahtevajo premišljene, odgovorne in učinkovite rešitve, dobili pozitivno alternativo. Po našem prepričanju alternativa je. Naš predlog je hkrati poziv za pozitivno Slovenijo, ki se mora najprej hitro in učinkovito soočiti s krizo, obrniti sedanje negativne trende, pri tem pa nikoli pozabiti na spoštovanje temeljnih demokratičnih in etičnih vrednot, človekovega dostojanstva in pravic ter družbene solidarnosti. Le z odločnim vodenjem in sodelovanjem vseh,
ki želijo Sloveniji dobro, bo naša družba iz krize išla močnejša in prijaznejša. V življenju so trenutki, ko se je treba odločiti. Spoštujemo vaše dosedanje delo. Zato verjamemo, da boste težko drugim prepustili vodenje uspešnih projektov v Ljubljani, vendar pričakujemo, da boste sprejeli ta izziv. Pri vašem angažiranju lahko računate na naše sodelovanje in podporo številnih državljank in državljanov, ki si želijo stabilno in varno življenje v državi in ki jo bodo s ponosom šteli za svojo. To je naš predlog, gospod Župan. Dovolite, da vam ga skupaj s podpisi izročim in želim in prenesem željo, da se često počne. Svetlana Makarovič povedati še eno svojo osebno željo. Dragi Zoran Janković, zakaj želim, da kandidiraš? Ker sva si po značaju podobna. To se lahko je kompliment ali pa ne. Namreč, kar rečeš, tudi storiš. In ker si self-made man, in tudi jaz sem self-made man. Veliko sreče ti želim in držim s tabo, tvoja sošolka, kaj ti rojena sva obadvan 1. januarja, zato si me začel klicati moja sošolka. Pripis, dokler si še župan, imam tudi predlog za novo ime Titove ceste, Dama Branska. Spoštovane gospe in gospodje, danes je točno eno leto, kar smo z najboljšo ekipo na svetu dobili drugi mandat. Te želje, da je Ljubljana vsak dan lepša, vaš obisk je za me v neki meri pričakovan po tem, kar se dogaja pa nas, pa vendar za me to izjemna čast, ponos, obveznost in tudi to, kar je bilo rečeno na koncu, čas, ko se ne sme cincati. Ta odločitev, kakšnakol bo, je bom jutri sporočil v dveh, kajti najprej bi rad govoril še s svojimi sodelavci, direktorji vseh naših zavodov in pa načelniki ter svojo listo, kajti prebili so skupaj 5 let in mislim, da so rezultati dela jasni. Odgovornost, ki izpostavljate, ki si tudi sam postavljam, je da tudi danes s vašim obiskom kaže vaš pogum, da ste se tudi vi izpostavili, ne da je kaj se vam odločil. Če omenim, sam nekateri med vami imamo očeta naroda tu, prvega predsednika Republike Slovenije, očeta ustave, olimpijske zmagovalce in tiste, ki ste oblikovali to državo. Na eni strani je mesto, na drugi strani je država. Sam vem, da dokler ni državni zbor razpustil vlado, sem vse pogovore odklanil na to temo. Po tem datumu in potem, ko je predsednik Republike Slovenije dr. Danilo Tirek objavil datum volitev, je bilo mnogo pisem, mnogo klicev, da ne na nek način grem na te parlamentarne volitve ali v okviru kakšne stranke ali v okviru svoje liste. Jaz sem hvaležen in prevzamem to odgovornost, ki se mi je nalagate, da bom jutri sporočil svojo odločitev. Zbral sem si pa kraj za to odločitev zelo simbolnega pomena in tudi eden od najpomembnejših projektov Ljubljane, in to je Kongresni trg.
trg, ki ga je profesor Koželj s svojo ekipo predvidel že v planu pred 5 leti, in trg, ki pokaže svojo širino, ne glede da nekateri iščejo, če se kaže, kje kakšne razpoke. In stanje v državi na gospodarskem področju ni dobro. Vendar je mnogo bolj nevarno to, kar se dogaja, da je vsaka zadeva tudi, ki je dobra, polita z gnojnico, da velja negativizem in najbolj všeč mi vsega tega, da iščemo novo pozitivno energijo. Po današnjem srečanju, ki ga zelo cenim, sem zelo hvaležen in z iskrenim spoštovanjem vsem, ki ste danes tu, ne smem pozabiti svojega idola Mirana Goslarja, ker ti pravzaprav javno vplival na mojo kariero zadnjih skoraj 25 let. Ene že prej, kad me vzel v Investo. Tako da bomo se popolne dobili še obema podžupanima, podžupani, direktor in vodjo kabineta, z Listo, Zoran Jankovičem in pa jutri prem z vsemi vodji v našem prelepem mestu. Hvala lepa še enkrat, zavidam se odgovornosti in jutri bomo odločiti dokončna in to pomeni res dokončna, kar bom rekel, bom poskušal tudi narediti. Vam pa za zaupanje, za pogum, za vse, kar sem za Slovenijo, pa iskrena hvala in pa dobrodošli vedno v tem mestni hiši, dobrodošli vedno zame, posebno tudi v najlepšem mestu na svetu. Hvala lepa. Thank you.